Pozdravček igralcema. Draga igralca, pred vama je 15 računov seštevanja in odštevanja do 100. Da izračunata svoj račun, imata na voljo 15 sekund. Ko račun izračunata, z roko na platnu prekrijta rezultat na svojem polju. Učitelj oziroma učiteljica bo preverila, če sta izračunala pravilno. Za vsak pravilno izračunan račun dobita vsak po eno točko. Zmaga igralec, ki zbere več točk. Uspešno računanje vama želim! Čestitam, odlično sta se odrezala. Sedaj se pa zahvali svojemu sotekmovalcu ali sotekmovalki za pošteno odigran računski kviz.